smo obiskali tukaj sejem v Komendi. Jaz sem presenečena, kako se je ta sejem razvil. Res veliko tudi novosti smo videli, predvsem so meni fascinirali jasno te izjemno veliki traktori, ki jih je danes vse več. Veseli me, no, da malo gospodarstvo, obrtništvo, ki se tukaj prikazuje, tako dobro cveti, vsaj tukaj je videti tako. Jaz upam, da mu bo država namenila tudi malce več svobode v smislu dobrega poslovnega okolja. Jaz verjamem, da smo Slovenci tako obrtniško-podjetniški narod in da je tudi v tem naša prihodnost. To, kar sem danes videla na sejmu, pa samo še sporočam organizatorjem in vsem tistim, ki so vložili svojo energijo v to, da ta sejem cveti in uspeva le še tako naprej.